Ja, zdaj pa že nogi so bila, čigava pa si. Živjo, cotelno. Čigava pa ti? Udančeva. Kot so ta imenska vprašal? Pojma nimam. Jaz tudi za našega, ne? Kdo bi to vedel? Del se, cene tu. Pa vam bi sigurno kaj znal pojeda. Mlinarju misliš? Ja, no on, ja. Greva do njega? Ja, kaj greva. Greva. Živjo! Te lahko nekaj vprašava? Lahko. A prijem ven? Ja, prosim. Ja. Prijem ven. Kaj vas zanima, povejte? Pač mene zanima, zakaj se pri nas reče prodanc. Majo pa zanima, zakaj se pri njih reče predsotel. Aha, to so domača... Ja, hišna imena. Hišna imena, ja. Ne? In meni oče povedal, da bi ti veliko znal vedeti o tem. Ja. In naj jo pa zanima, če bi nam lahko kaj povedal, razložil. O hišnih imenih, ja. Pa uvajenih hišnih ja. Imenih tudi, ja. Hišna imena so, vsaka hiša ima hišno ime, ponovadi na deželi, na vasi, ne. In hišna imena so se oblikovala ali iz poklicov, ja. Ali so bila to osebna imena, ki so se pol po gospodarjih prevzela, ne. Ali pa ledinska po pokrajinah, ne, ali pa po določenih takih posebnostih, ne. Pri nas se reče pri mlinari, ja. Ker je nekoč bil mlin. Pri vas se reče kako? Prodamc. Prodamc. Prodamc je mogoče izhajal iz gospodarjevega imena nekoč Adam. Uh-huh. In se pol z nareči pa z dialekti to ime Adam preoblikoval v Edamc, v Udamc in tako naprej. Ja. In je pol to ostalo, to hišno ime pri vas. Uh-huh. Pri vas ste pa? Predsotel. Predsotel. Predsotel je pa lahko, da izhaja iz domače hišno ime iz poklica. Ne? Ena možnost je, da so delali lesene cokle, ne? Ker Mutnik je bil zelo obrtniški trg. Ne? V svoji zgodovini je bilo veliko obrtnikov in so tudi po teh poklicih dobivali svoje ime. Druga možnost je pa, da izhaja to iz nemškega zotl, sedlar. Ne, da so izdovali sedla pa vse, kar je bilo povezan z konji pa z usnjarskimi izdelki. Ne, ker tudi Mutnik je imel v svoji zgodovini pripregarja poklice. Ne, je bilo 100 parov konj in so tudi te obrti pomagali vzdrževati, glede na to, da je bil Mutnik ta trgovski kraj pa prehodn v veliki večini. Ne. Kako so nastala ta domača hišna imena? Domača hišna imena so nastala iz osebnih imen. Ljudje, ki so stanovali na teh domačijah ali iz poklicov, ki so jih upravljali na domačijah, ne? In pa obstaja tudi ledinska imena. To pomeni, da so domačije ime dobile po krajih ali pa posebnosti v okolici, na terenu, pod hribom, na hribu in tako naprej. Od tot izhajajo in tako so oblikovana ta domača hišna imena v Sloveniji. A lahko še kakšen primer teh treh glavnih skupin, pač po mladinska imenih, osebnih pa po obrti? Ja, v Mutniku je kar neki domačih hišnih imen, ki so nastala po poklicih. Ne? To so perferbari. Hišno ime so pa dobili po tem, izhaja iz nemške besede farbati, barvati. Ne? In so v preteklosti upravljali poklic barval. Včasih so barvali v potokih, v hišah usnje ali pa platna, ne, od tot pol izhaja, barvar, ne, je bilo po slovensko, nemcizem je bil pa farben, ne, farbati in se ohranil ime ferber, po dialektu tudi, ne, hišno ime. Pri mlinar je pri nas, ne, to so bili poklici, ki so se upravljali na domačijah, pri špicnagl, pri klobučarju. Hišno ime klobčar izhaja iz poklica, kjer so upravljali poklic oziroma pridelovali so klobučevino, ne, iz ovčje volne. Hiša je umeščena ob potok, ob vodo, kjer so uporabljali tudi, jo rabili za svojo proizvodno klobučevine in od tod se je tudi to ohranilo ime iz naslova obrti, torej po klobučevini. Pri cestari, pri glažari, ne, v Mutniku to so domača imena, osebnih imamo tudi, ne, po pri vas, pri Udamc, po Adamu, pa pri Lovrenčk, po Lovrotu, kakšnemu, ki je nekoč živo. Ne.
V Mutniku je hiša, kjer se reče pr babc. Tam je dejansko živela babica, babca, ki je bila porodničarka in je v 50-ih letih prejšnjega stoletja še vedno upravljala ta poklic. Po vasi je pomagala porodnicam oziroma pri porodih. Ne? Od tot izhaja to domače hišno ime, pri babc. Domače hišno ime pršpan izhaja iz srednjeveškega poklica. Ne? Domačija pršpan je prva hiša pod nekdanjim Mutniškim gradom in Špan je bil poklic, v bistvu bil nadzornik grajskih posesti in pa ljudi, ki so delali za določene graščake, graščine in tako naprej. Zakaj se tukaj reče pršpan? Ja, tle se reče pršpan, lejte, posod tam, kjer so te domačije, kjer je blizu cerkve ali kakšni gradov, kakšni grešin, so tu domačije, ki se reče pršpan. In tako je isto tudi v Mutniku. Ne. Naša družina je tam okoli 350 let, ker mi, nisem se jaz tudi toliko zanimal, ampak izhajamo, ker tle je bil doma ta Gašper Križnik, ne, in je to že stara družina. Ne. Tudi naša hiša je stara tam 350 let in s tem namenom smo tudi namenili, ki smo obnavljali, smo tudi dali prav na zvonu lit, ne, in isto, da se ohranja ta ime pršpan, smo tudi ulili pršpan, ne. In zanimivo z tega zvonca je tudi, ne, ker pa nas je kot kmetija in tle okoli cerke imamo kao dvorišče in če žena kliče za hjužnji, ne, da je te kdo iše, pozvonimo odkole in to se dobro sliši in pridemo domov, ne. Zato mu namen tega zvonca. Ledinska so pa tle okolici Mutnika, je pa gor v hribih je Podbregar, ne, ker je domačija pod bregom, ne, pa na vrh Srbotnega je pa Prsrbotnik, se reče, ne, po kmetu, tudi po teh ledinskih imenih. Ne. To so te glavne tri skupine. Ne, jih je pa seveda še vsaka skupina še ima pa podzvrsti domačih hišnih imen, kakor so bila raziskana. Kaj se zgodi, če se pri hiši na primer kdo priženi ali pa če se na novo preselijo? Kaj se zgodi s hišami, z imeni? Se spremeni ali ostane? Hišna imena v bistvu se spreminjajo glede na to, kako ljudje poimenujejo ta hišna imena. Ker ljudje iz okolice, iz vasi, iz naselja so poimenovali ta hišna imena. Ne? In v Mutniku imamo en primer, je hišno ime pri Jernejk. Ne? To je bil, ukvarjali so se z usnjarstvom. In patron, svetnik, ki je pokrivo usnjarja, je bil svet Jernej, zato se hiši reče pri Jernejk. Ampak tudi, ko se je nazadnje primožil mož na to domačijo, ne, se hišno ime ni spremenilo, je ostalo. Ne. Poznamo pa drug primer, ne, ali pa podoben, v bistvu dva primera sta taka, oba enaka. Može, ki so se priženili ali pa primožili na te domačije, so prevzeli hišna imena. Ne. Flegarjev Joško pa Jernej Komih, ne, sta ostala. Ne. Drugač pa na novo naseljene hiše, recimo, ali pa ki so bile prodane, ne, v preteklosti, poznamo pa primer pri Bergant, kjer se pa hišno ime spremenilo z novim lastnikom, tri generacije nazaj. Berganti so prišli iz Štajerske na Krajinsko, torej v Mutnik. Ded od poldeta Berganta je bil čevljar in je v bistvu hišno ime, domače ime postalo Bergant, kakor je priimek. Ne. Ravno tako kot Piskar, ne, je tudi priimek bil in je ostal. Niso dobili novega hišnega imena. Ne. Čeprav bi kot sam priimek tudi lahko bil izhajal iz poklica. Ne. Bi nam lahko prosim razložilo, odkje prije to vaše domače hišno ime? Ja, pride Prbergant, ja. Mož, mislim, oče od moža je to hišo kupil. To že pred vojno. Da je pa se skozi ustal Prbergant. Pa ste se vi, so se prej pisali Bergant. Mislim, so se oni preselili, so, tisti, ko so se preselili, so se pisali Bergant. Ja, ko so prišli iz Štajerske. Pa je njihov pring obstal pol. Obstal in da je... Upamo, da še bo nekaj. Ja. Drugač, kar je bilo prej, no, ne vem, prej je bilo verjetno, se je rekli Prkajvč. In na kog so se, mislim, da so se pisali Uran, ne vem, pa ne. A imaš kjero idejo, kako bi se ta domača hišna imena ohranila? Naprimer, zdaj to mi ful veliko, mlajše generacije to zmer pozabimo, ne. Naprimer, mi rečemo, gremo hcenet. V bistvu se prvo spremljinari reče, ne.
Ja, ena stvar je sigurno, da se dajo ta imena zapisati na papir, ampak še zmer ta papir bo ostal nekje v enem predalu ali pa v kakšni mapi. Ne. Ena ideja je bila pred leti, ne, če bi na teh delavnicah, ki se delajo v Mutniku, ne, polet pod kakim kozovcem, kjer jih v Mutniku dost, ne, naredili eno rezbarsko delavnico, ne, ali pa na lesene table izrezljali ali pa napisali z barvam, da domača hišna imena in jih pol podarili domačijam, ne, ker marsikdo še danes tudi ne ve, ali pa so pozabili, ne, zakaj se imajo svoje domače hišno ime ali pa ne poznajo več njihovega pomena, ne, ker so se generacije spremenile in po mojem bi na ta način lahko dali mladi nekaj nazaj te starim, ne sam stari prenašali na mlade. Ja. Ne. To bi bila ena taka ideja, da bi lahko hranili na ta način. Ne. Hvala za še eno idejo več, upam, da bo uporabile. Pa še veliko so zvedle o teh hišnih imenih, kar prej niso veliko vedle, kako so, iz kje izvirajo. Mogoče boste zdaj drugač gledali na mutniške hiše, ne? Na kak način so poimenovane tudi hiše pa hišna imena. Ne? Me veseli, da sem vam pomagal, če te rabila kaj, pridite spet, bomo skupaj raziskali še kaj. Ne? Hvala. Ja, hvala, res. Živjo. Čau. Adio.